Celju. Dobar. Dobar. Pozdravljeni. Ja težak raspored smo imeli, mi smo najboljše začeli prvenstvo. Zdaj moramo pač reševati to, kar smo zgubili na prejšnjih tekmah. Tekma v Celju je bila taka, da bi verjetno, če bi dosegli gol v prvem polčasu in imeli smo priložnosti, verjetno se bi vse obrnilo drugače. Zdaj se pa vidi, da ekipa je napeta, rabimo en dober rezultat, katerega še nismo dosegli, da bi dali en gol in da se potem ekipa nekako sprosti. Imeli smo, mislim, da v prvem polčasu pet lepih priložnosti, stativo, pa prečko. V drugem polčasu pa prijetna zadetka, pa je šla ekipa samo dol in se je ponovilo isto kot v Murski Soboti, da nimamo več rešitve po dobljenem zadetku. In na temu verjetno bi treba delati naprej. Bi ga niti, po meni težka pa situacija tudi delati naprej. Mislil sem, da pa zdaj lahko na njega nekaj računali. Bubonja ima tudi čuto neke lože. Na koncu je tudi on zdaj out. Žibart je, zdaj vam govorim, kaj nas čaka v tem tednu. Žibart Urban je bolel tri dni, dva dni je že pojstli pod antibiotik, ili kaj tati včeraj na tekmi z dekani, kateri smo igrali tu, da bo nekaj udarec, upamo, da bo nekako ga fizio uredil. Berec je dobil tudi udarec u kolena, to danas nije trenirano, Đukić ima probleme, tudi slabokrvnosti, to je spet se pojavila ta zadeva. Na kraju je bio tudi skeptičan zakaj to se skupaj nabira, nam se neke stvari nam se nabiraju, zato smo zarotirali većinu igravca, rekao se samog od začetka, išćemo najboljše varijante. Sve je pokazalo pripravo naprej, je bio upravo neke se stvari dogajale u pozitivnu smjer, pa tudi te, vidite, to je Andreja rekao, glede najbolj po tema teh struno, pa te igravci ki su imeli neke trenutne ponudbe. Malo se je neke prelomno i na koncu konca uvlekao se je mogoće neki strah po tem golu ko dobijemo, ne bi smio biti razlog da ne igramo pravim normalno, je pa ta realizacija toko po vseh teh situacijah, ko to ne daš, potem imamo pravim na koncu konca, nijem se kaj čuti da lahko prije do takih golov, ki jih mi dobijemo, ampak je reakcija po golu zelo slaba in glede na kvaliteto in tudi na izkušenost teh igravcev, mislim, da bi mogli to odvleči, delamo na tem, da pravim, da se nekako obrnemo zadevo. S kakšnim duhom ste naprej? Evo, pozdravljam še od mene. V bistvu v zadnjem času zelo veliko debatiramo o tem, kje je vzrok, ampak igravci se zavedamo resnosti situacije in poskušamo tudi v treningi dati maksimum. Najlažje je biti pameten, ko je uspeh, ko gre rezultati, ampak mislim, da treba biti v teh trenutkih miren in mislim, da tudi na tekmah vedno pridemo v šanse, največji problem je to, ker se ne da gol in potem dobiš iz ene napake, dobiš praktično ne dobimo iz nič, dobimo gol in potem se vse nekako nam sesuje.